Ali sta vam udobje in kakovost na prvem mestu? Potem so športni čevlji Fit pravi čevlji tudi za vas. Zdaj so vam na voljo za samo 59,90 evra. Člani kluba 5 zvezdic pa jih dobite še ugodneje, za samo 44,90 evra. Samo v tej ponudbi boste vsi prejeli tudi izjemno darilo, udobno jakno iz flisa. Toda pohitite, ponudba je časovno omejena. Zaobljen podplat s šestimi plastmi nudi neverjetno udobje in prilagodljivost ter omogoča naravno gibanje. Oblazinjena peta za mehkejši korak pa dodatno blaži tresljaje in pritisk na sklepe. Poleg obujem, eno so mi zdele tako prijetne, mehke, udobne, lepotko široke. In sem rekla, pa kaj so to zdajne čevlji, pa se so super, ne? Športni čevlji WalkMax Fit vam bodo nudili nebeško udobje. Začutili boste, kako se peta ob koraku spusti, teža preide na sredino stopala, prsti pa se odrinejo v nov korak. To bo okrepilo vaše mišice ter vam izboljšalo ravnotežje in držo. In to mi je fajn, tako da me mora priznati, križ kar malo manj boli. Naša znana igralka Teja Glažar in več kot 5 milijonov ljudi po svetu je že odkrilo nebeško udobje na vsakem koraku. Odkrite ga tudi vi in si priskrbite svoje športne čevlje Fit še danes. Zdaj so lahko vaši že za samo 59,90 evra. Za člane kluba 5 zvezdic pa še ugodneje, za samo 44,90 evra. Samo v tej ponudbi boste vsi, ki naročite te izjemne čevlje, prejeli tudi izjemno darilo, udobno jakno iz flisa. Toda pohitite, ponudba je časovno omejena. Pokličite zdaj, kliknite walkmax.si ali se prepričajte o udobju športnih čevljev Fit v naših trgovinah po celi Sloveniji.